Dobar dan. Dobar dan. Hvala lepa, to me veseli. Seveda. Toliko čast mi je. Spoštovani, v dvorano prihaja prejemnik medalje za zasluge, gospod Florjan Jančič. Spoštovane gospe in gospodje, dober dan in dobrodošli na slovesnosti o podelitvi medalje za zasluge gospodu Florjanu Jančiču, častnemu občanu naše občine, ki jo bo vročil predsednik Republike Slovenije, gospod Borut Pahor. Spoštovani, v dvorano prihaja predsednik Republike Slovenije, gospod Borut Pahor. Sedme alineje prvega odstavka 107. člena Ustave Republike Slovenije ter pete točke 7. in 10. člena Zakona o odlikovanjih Republike Slovenije je predsednik Republike Borut Pahor izdal ukaz o podelitvi odlikovanja Republike Slovenije. Za pomemben prispevek slovenskemu prostovoljnemu gasilstvu in za ohranjanje ter varovanje gasilske dediščine prejme Florjan Jančič, medaljo za zasluge. Florjan Jančič je v slovensko prostovoljno gasilstvo vtisnil močan pečat. Na državni ravni se je ukvarjal s področjem zgodovine požarnega varstva in gasilstva, ter ohranjanjem in varovanjem kulturne in gasilske dediščine. Z več desetletnim predanim in požrtvovalnim prostovoljnim delom je vzor zdajšnjim in prihodnim generacijam izjemnih slovenskih prostovoljcev. Rodil se je leta 1936 v Slovenskih Konjicah. Gasilcem se je pridružil leta 1965. In kar 38 let vodil Konjiško prostovoljno gasilsko društvo, v katerem je še danes častni predsednik. Dejaven je tudi pri Gasilski zvezi Slovenske Konjice ter v več strokovnih komisijah pri Gasilski zvezi Slovenije. Že tretji mandat je član Komisije za zgodovino požarnega varstva in gasilstva ter kulturne dediščine. Uspešno vodi Komisijo za zgodovino pri svetu gasilskih zvez Celjske regije in Komisijo za zgodovino Gasilske zveze Slovenske Konjice.
Po zaslugi Florjana Jančiča imamo Slovenci dobro raziskano in ohranjeno gasilsko dediščino. Začetki solidarnostnega in prostovoljnega gasilstva pri nas so stari toliko kakor gasilstvo in do danes se je nabralo veliko gradiva in eksponatov, ki pričajo o tem. Florjan Jančič svojim delom uči, da sta ohranjene dediščine in pogled v preteklost dolžnost vsake generacije. Med najvidnejšimi dosežki Florjana Jančiča je Muzej gasilstva Dravinjske doline, ki je leta 2000 nastal na podlagi njegove zamisli in pobude v prostorih gasilskega doma Slovenske Konjice. Danes je to največji gasilski muzej v Sloveniji, ki je v lasti prostovoljnega društva. V njem je 10 stalnih muzejskih zbirk s 1500 eksponati, ki vsegajo vse do 19. stoletja. Med drugim zbirke obsegajo svetila, stare gasilske uniforme, čine in priznanja ter orodja, ki so jih gasilci uporabljali v različnih obdobjih. Veliko je tudi slikovnega gradiva. Florjan Jančič je prepričan, da je gasilska dediščina del narodnega bogatstva, da potrjuje narodove korenine in je njegova srebrnina. Če ni dediščine, ni zgodovine, pravi. Muzej gasilstva Dravinjske doline je zato prava učna ura za mlade gasilske rodove, šolsko mladino in vse druge, ki ga množično obiskujejo. Odmevne so tudi številne muzejske razstave, pripravljene v sodelovanju z Gasilsko zvezo Slovenije, kot sta Gasilski domovi Stoletniki na Slovenskem in Dotik s časom, legenda o zavetniku gasilcev svetemu Florjanu. Poleg ohranjene dediščine je Jančič svoje ljubiteljsko in aktivno ustvarjanje namenil proučevanju zgodovinskih virov o razvoju gasilstva in drugih dejavnostih, povezanih z nastajanjem ter delovanjem prostovoljne in humanitarne organiziranosti na različnih družbenih in državnih ravneh. To dokazuje njegov obsežni knjižni opus, med katerimi sta najodmevnejši deli Gasilska dediščina Slovencem ponos in Odlikovanja in zakladnica časti in ponosa. Jančič v svojih knjigah bralcem ponuja vpogled v slovensko in evropsko razsežnost organiziranih oblik gasilstva, gasilsko etiko in odnos oblasti do razvoja humanitarne in civilne družbe. Njegova avtorska knjižna dela zajemajo poleg izdanih kronik gasilskih društev in zvez po Sloveniji še avtorske in soavtorske monografije, kakor so Gasilstvo na Slovenskem 1999-2009, Konjice 870 let od prve pisne omembe in druge. Za aktivno in angažirano delovanje v lokalni skupnosti je Florjan Jančič prejel več nagrad in priznanj. Leta 2011 je postal častni občan občine Slovenske Konjice. Država Slovenija se Florjanu Jančiču za njegov pomembni prispevek k slovenskemu prostovoljnemu gasilstvu ter za ohranjanje in varovanje gasilske dediščine zahvaljuje z medaljo za zasluge. Gospod predsednik Republike Slovenije. Z iskreno hvaležnostjo in spoštovanjem sprejemam podeljeno odlikovanje. Ob tem svečanem trenutku me osrečuje tudi podelitev v mojem rojstnem mestu Slovenske Konjice, kjer življenje in delo delim z gasilskimi tovariši. Zato vam nepozabna hvala. V moji starostni življenjski dobi
se javno zahvaljujem županstvu Konjiške občine in vodstvu Gasilske zveze za utemeljen predlog za odlikovanje. Tudi vsem prisotnim, ki ste v današnjem trenutku dodali svetlo stran življenja in gasilsko solidarnost, se prav tako lepo zahvaljujem na pomoč. Hvala, gospod Jančič. Sledi spominsko fotografiranje. Najprej k fotografiji vabim predsednika Republike Slovenije in prejemnika odlikovanja. Čez nekaj trenutkov pa vabim, da se jima pridružita družinski člani gospoda Jančiča, župan občine Slovenske Konjice, namestnica predsednika Gasilske zveze Slovenije in predsednik Gasilske zveze Slovenske Konjice. Z današnjo slovesnostjo želimo čestitati gospodu Florijanu Jančiču, prejemniku medalje za zasluge, in pokazati vsem vam, prostovoljcem, da cenimo vaše delo, da vsak dan vidimo in občutimo vaša srčna in predana dejanja, ki s prostovoljnim delom prispevajo k skupnemu dobremu. Življenje je lepše, ker ste z nami in nam podajate roke. Zato danes praznujemo in izkazujemo hvaležnost. In kdo bi to bolje znal kot naši otroci? Z nami so učenci Mladinskega pevskega zbora osnovne šole pod goro Slovenske Konjice, ki jih vodi zborovodkinja Sanja Poljšak-Pesan, tokrat izjemoma Andreja Obrul. Podaj roko, bodo zapeli. V naši Dravinjski dolini ima dolgo tradicijo. Je pomemben socialni korektiv družbe, prispeva k povezovanju organizacij in ljudi v lokalni skupnosti. K besedi v nadaljevanju vabim
gospoda Darka Ratajca, župana občine Slovenske Konjice. Lepo pozdravljeni, spoštovani predsednik Florjan Cveto Jančič, častni občan, spoštovane dame in gospodje. Izjemno sem ponosen in čast mi je, da lahko danes tukaj spregovorim par besed. Florjan Jančič ni samo današnji nagrajenec, je dejansko živa legenda gasilstva v tem našem okolju in tudi širše. Prejemnik najvišjih priznanj gasilskih, častni občan in pa seveda tudi dolgoletni aktivni družbeni delavec in tisti, ki je tudi gospodarstvo tega okolja veliko prispeval. Torej, Cveto, kaj ne rečem? Iskrene čestitke še enkrat in še dolgo bodi tako aktiven kot si. Današnja nagrada ni samo nagrada Cveto, to je nagrada tudi vsem gasilcem Dravinjske doline, je v bistvu tudi nagrada gasilstvo Slovenije. Gasilstvo, ki je izjemno organizirano, ki je izjemno učinkovito, ki nam ga zavidajo marsikje. In bodimo na to ponosni. In negujmo to, kar imamo, razvijamo, skrbimo za to, da tudi mlade generacije spoznavajo ta altruizem, vse to, kar v bistvu gasilstvo nudi. Tovariši gasilci, tovarišice gasilke, iskreno čestitke tudi vam v imenu mojem, imenu tudi Cvetota, predsednik, vam pa seveda veliko uspeha še na vaši nadaljnji življenjski poti. Sedaj smo v nekem adventnem času, božične praznike in novoletve tukaj. Vsem vam spoštovani želim veliko zdravja in uspeha. Leto, ki prihaja, pa naj bo namenjeno dobrim dejanjem, dobrim mislim, da bo ob leto vsorej ponosni nase kot posameznike in kot skupnost. Hvala lepa. Lepo pozdravljeni ob kratkem sprehodu po muzeju gasilstva Dravinjske doline, ki je bil ustanovljen leta 2000 z namenom ohranjanja snovne in nesnovne gasilske dediščine. Po 20 letih obstoja si je muzej pridobil nove vsebine in eksponate. Temelj muzeja je danes 14 posebnih in 4 splošne muzejske zbirke, ki zaobjemajo preko 1400 eksponatov iz 19. in 20. stoletja. Prostori muzeja so usposobljeni za predavanja kot tudi za občasne razstave in predvajanja poučnih filmov. Tako muzej postaja učna ura za gasilce vseh starosti. V 20 letih je muzej z svojim razvojem presegel regijski pomen, saj raznolikost obiskovalcev iz cele Slovenije potrjuje, da ima muzej splošni pomen tako za gasilstvo, tako za širšo javnost. Muzej je postal zraven gasilskih avtorskih knjižnih del Florjana Jančiča pomemben prispevek ohranjanju slovenske gasilske dediščine. V zadnjih 20 letih je muzej imel več kot 23 tisoč obiskovalcev, kar je del turistične ponudbe mesta Slovenske Konjice. Ob izjavi obiskovalca, da je muzej kot studenec, iz katerega nikoli ne pride prazno vedro, je za nas in našega Florjana Jančiča največji uspeh in zahvala. Jaz sem Florjan Jančič. V roki imam najstarejšo slovensko gasilsko odlikovanje. Sem član gasilskega društva Konjice, rojen sem v Konjicah, v tem lepem mestu. Že 30 let se ukvarjam z zgodovino in muzealstvom, po načelu, da nam je zgodovina učiteljica življenja. Zveze Slovenske Konjice Avguštin Hlastec. Ekipa pionirjev PGD Dražava se pripravila na izvedbo predstavitvene vaje v čast in v čast obisku predsednika Republike Slovenije Borutu Pahorju.
Prosimo za dovoljenje, za nadaljevanje, poročal Miha Vrhovšek, da se ta rekiva pionira v prvi podražo vas. Imate dovoljenje za izvedo vaje? Razumem. Slovenske konice Avguštin Vrstec. Ekipa pionirja v PEG de Drave vas je zaključila s predstavitveno vajo. Lahko razpustiš na to. Razumem. Ima prav posebno mesto in tudi najdaljšo tradicijo prostovoljno gasilstvo. In glede na pravkar prikazano se nam za delovanje prostovoljnega gasilstva na Koniškem v prihodnje ni bati. Leta 2023 bo prostovoljno gasilsko društvo Slovenske Konice praznovalo 150. obletnico delovanja in gospod Jančič že snuje vsebino za novo knjigo. Spoštovani, k besedi vabim namestnico predsednika Gasilske zveze Slovenije, doktorico Janjo Kramer-Stajnko. Spoštovani predsednik Republike Slovenije, gospod Borut Pahor, spoštovani poslanec Državnega zbora Republike Slovenije, gospod Borut Podkrajšek, spoštovani župan občine Slovenske Konice, gospod Darko Ratajc, spoštovani prejemnik državnega oblikovanja, tovariš Florjan Jančič, spoštovani ostali navzoči. Dovolite, da vas nagovorim v imenu Gasilske zveze Slovenije, krovne organizacije, ki povezuje gasilce po celotni državi. Da ima gasilstvo v slovenskem družbenem prostoru posebno in pomembno vlogo, ni treba posebej poudarjati. Gasilska organizacija je v današnjih negotovih časih tista, ki uspešno ohranja integriteto. Gasilci pa živimo in širimo vrednote, ki se v današnjem hitrem tempu življenja počasi izgubljajo. Vse gasilce združuje dejstvo, da svoje poslanstvo opravljamo prostovoljno. In prostovoljstvo je tista vrednota, ki jo moramo v današnjem času še posebej negovati in jo ohranjati. Zavedati se moramo namreč, da v prihodnosti tudi najbogatejše družbe brez prostovoljcev ne bodo preživele. Še posebej je pomembno, da se tega zavedajo naši državni voditelji, ki morajo prostovoljnim organizacijam in njihovim posameznikom zagotavljati ustrezne pogoje dela in jih pri tem uspodbujati. Ravno zato, spoštovani gospod predsednik, je vaša današnja gesta izjemnega pomena. In je veliko priznanje za našo celotno gasilsko organizacijo na Slovenskem, ki se bo še naprej trudila, da bo ohranjala osnovno poslanstvo, zaradi katerega je bila ustanovljena. To je, da pomaga ljudem ob nesrečah. Spoštovani tovariš Florjan Jančič, spadate med tiste izjemne posameznike naše organizacije, ki ste pomembno sooblikovali zgodovino slovenskega gasilstva. Vaš bogat opus in delo bo nedvomno pustilo neizbrisen pečat in s tem ste zagotovili, da naša dediščina ne bo šla v pozabo.
Na tem mestu se vam iskreno zahvaljujem za vso opravljeno delo, za vašo požrtvovalnost in vam v imenu Gasilske zveze Slovenije in v svojem imenu iskreno čestitam za prejeto odlikovanje. Izrekam vam globok poklon. Vse vas pa pozdravljam z gasilskim pozdravom na pomoč. Spoštovani predsednik Republike Slovenije, gospod Borut Pahor, spoštovani prejemnik medalje za zasluge, gospod Florjan Jančič, danes smo skupaj s člani prostovoljnih gasilskih društev in številnimi drugimi prostovoljci v občini praznovali in se veselili. Dan je bil poln ljubezni in medsebojnega spoštovanja. Dobili smo potrditev in priznanje, kako pomembno vlogo ima v naših življenjih prostovoljstvo, gasilstvo in varovanje gasilske dediščine. Dan ljubezni bomo slišali za zaključek našega druženja. Ob koncu slovesnosti pa vsi lepo vabljeni na zdravico in klepet v veliko galerijo Doma kulture. Srečno in iskrena hvala vsem, da ste bili danes z nami.